Firme Olimia za popolno razvajanje. V sodelovanju z Zajtrkom prvakov. Dobro jutro. Dobro jutro. 4 minute in pol čez 7 so fama zbiranja sličic nogometašev. Ja, no. Kaj, no, ja, še kar ne verjameš. Ja, ni neke pretirane panike, nekaj telefonskih klicev. O, Mateja, kaj bi ti rada dodala? Jaz bi sam povedala, da imam hčero staro 10 let, pa zbira slikice, pa sina starega 15 let, pa zbira slikice, pa mamo staro 57 let, pa zbira slikice. Okej. Hvala lepa. Enako, adio. Adio. Aj, se dogaja, očitno te sličice se zbirajo 499-20, ampak dejana ena stvar pa je, ki sem jo zaznal zdaj. Povej. Same babnice. Ja, ker ste deci preveč sramežljivi, da bi poklicali, jaz pa vem, da zbirajo. Pol pa ne padat s kritikami name, uno, nič ne veš, kje na kjermu planetu živiš in tak naprej. Sam ženske veste. Jaz imam pa še nekaj zapovedati. Kva? Te lahko nekaj zaupam. Kva? Ti nekaj pokažem. Kva? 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 Slike. Pa čist mami še manjko, oziroma sinu mojmu. Se ne more verjeti. Nekomo se kom. Nimam, le mami še manjka. Sem veš kaj zdaj, smotano. Zato, ker greš pa kupiš paketke, pa ne dobiš noča spomnič slike za zalepiti, ker vse že imaš in je treba pa menjati, pa iskati ljudi, ki pač imajo in to ni tako enostavno. In ti odmenjuješ slikice, ok? Veš, da mu pomagam živo zbirati. Sam se ti pravim, da je problem, zato ko dobro imaš en krup ljudi, s katerimi lahko menjaš, ampak s tretjimi smo že premenjali, kar smo imeli za premenjati, tako da. V Ljubljani imam ful dobro narejeno, v Tivoli grejo enkrat na teden, se dobijo, menjajo, sam le, nijem časa sorobno. Je pa kaj, če te jaz zrihtam, bomo naredili eno menjavo, tam ne zdaj le pokličem, c pravimo samo en plac, pa se vsi dobite tam pa zmenjite te telefotke, oziroma sličice. Tule, v celju. Sliko. Pokličem pa zrihtam. Zmenjeno. Svaka cesta. Dej, probi. Ja. Alo? Ej, a lahko mi uletimo pa naredimo prva sto? Menjavo sličic, ja, za tele fuzbalerje. Imate plac? This time for Africa. Samina, mina, mina.